Kot smo izvedeli, ne bi se ribniški VDC v kratkem selil. Kam in kako bo ta selitev potekala? Ja, selitev smo načrtovali že celo leto. Prejšnji najemnik nas je obvestil, da se njihova dejavnost širi, zato so prostore, kjer smo do zdaj imeli najete, smo nekako bilo potrebno sprostiti. Mi smo se dogovorili, da bo ta dokončna selitev stekla z tem letom 2013 in računamo, da se v naslednjem tednu preselimo dokončno sem. Kakšna dejavnost bo tukaj potekala? Tukaj bo potekalo enaka dela, kot so potekala v varstveno-delovnem centru že do sedaj. Predvsem poskušamo tist, kar je tradicionalno za ribnico, tudi mi gojiti, to je veliko dela z lesa, z lesom, izdelki z lesa, ročna dela, predelujemo papir. Želeli bi pa na dolgi rok tudi malo več delati na tako imenovanih zelenih programih, tako da bi želeli, da bi morda tudi delali na kakšni kmetiji, pomagali kot ena oblika zaposlitve. Koliko znaša cena najemnine? Je sedaj to dražje? Ne, cena najemnine je taka, kot je bila prej. Jaz mislim, da je ugodna. Mi smo za isto ceno dobili več kvadratnih metrov. Predvsem smo veseli zato, ker bo, računamo tukaj v obrtni coni tudi druge dejavnosti, s časoma prišle in bomo nekak delenega, normalnega delovnega okolja. Kakšna je bila dolgoročna rešitev prostorskih težav za VDC? Mi upamo, da bomo dolgoročno lahko varstveno-delovni center imeli svoj, da se bo Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve uspelo dogovoriti z občino Ribnica za prostore, kjer je zdaj vrtec. Ti prostori se bo izpraznali in želeli bi si, da bi se tam obnovili prostori za VDC.